Čakam Kijo, da prije ven in boljše za njo, da je naredila tehnični pregled. Servus, folk, pozdravljeni v novem vlogu. Jaz sem kar danes, v torek, začela že snemati vlog za nedeljo, ker delam ta teden fulje in me je strah, da imela premalj materijala. Zdaj, ko ste lahko videli, smo naredili tehničnega za mojo predrago Kijo. Fajn, šlo je cirka 500, malo manj kot 600 evrov. Ampak v redu, glej. Enkrat na leto, to lažim se, da imam do naslednjega leta mir. Zdaj le bomo še šli Kijo malo posesati in prebrisati prah. Jaz sem tukaj naredila svojim malim sesalcem, onim prenosnim, ko ga imam. Ker sem jo nazadnje, ko sem šla pucati, res fajn spucala in zdaj sem pač sproti malo tele prahec, pa tole uredimo. Jutri bom pa šla za 1 euro sam splahnat, ker še bo bej konc tedna sneg, pa bo tako spet vse v srano. Zdaj le pa je ura 15 do 3, jaz sem že doma, naredila tehničnega, pridna sem res hitra, grem si dati hitro kuhati juho, ker sem že res fajn lačna in sedmic sem pojela na šihto, ampak rabim nekaj toplega, finega, ker je zuni mrzlo. Pa pa pičimo spucati Kijo, dokler še sunček. Sem pucala hladilnik, sem našla zelje, sveže zelje, ko je že bilo kar tak malo uvelo. Tri krompirčke, ko so bili ful bogi in pa hrenovke, katerim rok poteče čez 3 dni. In sem iz tega ven zložila kosilo, ful nerada mečem hrano. In je res fajn časih, ko greš pospravljati hladilnik, najdeš ful stvari in pol dobiš kako idejo, kako bi lahko to izkoristil, da ne bojo stvari šle za nič. Tako da sem si dala lepo kuhati juhico in bo tole počasi kar konc. Mislim, da še bo nekaj ostalo za jutri. Dobro bo. Čist na hitro sem ga posesala, malo prahu prisala, nič pretirano, vse ni bil ful vsran, sam zunih še ga moram iti splahnat. Tako je to zgleda. Dari moj, jaz sem skoraj po enem letu telovadila. Ful se fajn počutim, ura je 5, ful sem v pogonu, kuham, perem, čistim, avto perem, smeti nosim, telovadim. Z mojim sem se pogovarjala že vmes, ko se vozim domov, gledam, to sem pogrešila, to Sandro sem pogrešila, ki je v akciji, v pogonu. Ko ima stvari v svojih rokah. Tu me je nekaj pičlo. Ne vem, ko me je pičlo, sem srbi me ful. Ful me srbi. Se moram iti stoširati, ker sem pač telovadila. Tak, da bom zdaj kar še spucala kopalnico, pa imam pol to urejeno. Pa slikce bom pol naredila, tako da imela slikce, ko sem začela telovaditi 1. marca, pa jih bomo naredili, ne vem, 1. junija, pa bomo pol naredili primerjavo. Malo sem se... Ampak se ful fajn počutim. Recimo po leti, ko sem imela 10 kil manj, sem se res grozno počutila, tako da to sem jaz. Samo malo, da smo bolj trdi, da nismo ko ona žulca, ampak to je to. Čisto iskreno, da vam povem, ne vem, katerega leta sem nazadnje tale predal pospravila. Všeč mi je, da stvari jemljem resno. Veš, kaj mislim? Resno. Planiranje od ranega jutra, tako se to naredi, ko Sandra to resno jemlje planiranje. Jaz sem si potegnila dol aplikacijo Wallet Manager in bom poskušala en mesec vsaki strošek, ki ga imam, vse, kar bo šlo stran od mene, če gumi, cigareti, tank, bla, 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 vse bom zapisala v aplikacijo, da na konc meseca lahko vidim, kje zapravljam največ, kje dam največ narja v pizdarije, čeprav sem trudila, da teh najmanj, tako da intenzivno šparanje in preverjanje svojih financ. Predalnik, ker sem imela papire od... zadihala sem, ker delam v mes serije telovadb. In med serijami pospravila. Gledam predalnik s papirami, vsemi svojimi spraznila, pometala, ker sem zihar, da vem, da za pometat. Tole bom pa prazne mape, pa tiste tako vem, da ko so tiste pač za maturo, za angliščino, ampak mi je ful všeč, kak sem si pripravila. Ti so pa res ful nujni papiri. To bom dala v ta predal. On predal tam bom pa sam pozložila stvari, ki si bom potem malo kasneje v tem tednu naredila totalno organizacijo. V glavnem, zdaj sem vem, da pospravila nepomembno in pometala. Tu spodih imam jaz dva pramena, ko so ful taki krepasti moji lasi. Ne vem, pač na moge lase sem si dala gor malo... tegale olja in ne vem, manem, kaj so mi všeč danes moji naravni lasi, ne speglani, samo umiti in posušeni, tako da bom probila si zdaj malo manj peglati, da si pač ne uničim preveč las. Dan sem bila ful nahajpana, dobila sem ful dobro ponudbo, nič še ni zmenjeno, nič še ni 100%,
ampak mi je dala toliko enega zagona, toliko ene moči, volje, ko bom lahko vam povem, tak da molite Boga jutri, imam en klic, rokca, rokca, rokca. Če bo vse v redu, vam razložim, jaz sem navdušena. Kaj pa znate vi moje štenge? To so v glavnem moje štenge. Piha ful, oblekla sem se malo. Ampak kajte, ok, kondicija. Sandra zopet dela dvanajstko, tukaj v lokalu, kjer pomagam. Sem pridajo zjutraj dve gospe na kavico in prinesajo vedno neke dobrote iz prekarne Geršek. Tako da, gospe, najlepša hvala. Danes smo dobili tale sezamov rogljiček in pa mislim, da je tole tale makova ali pa orehova rolada. Tako da, zajtrk imamo. Jaz sem že zjutraj, ko sem štartala, se ustavila na molu in si kupila kavico ter rogljiček. Tako da, jaz sem že nekaj pojedla. To pomeni, danes sem prišla delati od 7 do 7 zvečer. Nisem čisto sigurna, če bom delala do 7 ali do 6. Bom imela, da še ima šefica zmenila. Sneži. Koda bar je na Teharju, tako da če ste vsi blizu, če ste vsi če kdo blizu Celja, tole je lokalček kot gospodične Janje, jaz zdaj prav njej pomagam, pa ne dolgo, mislim, da sem zdaj petič tukaj, tako da če kdo, ki je blizu Celja, naj se oglasi na Teharje, koda bar, tole imamo terasico, ode Sandra pet mize pospraviti. Takle. Ja nič, dokler še ni neke gužve, se bom kar tule za šankom zrihtala planer za drug teden. Tole še moram pregledati, par stvari, ki jih nisi naredila, bom dala v drug teden. Potem pa tako, hvala Bogu, pride šefica na kavo, da se kar zmenima, če prijem drug teden kaj pomagati, da se lahko fiks planiram stvari, kaj in kako bomo počeli stvari drug teden. Res skrbim, da ne bom na šihtu 12 uri in da ne bom nič jedla. Sicer sem si pripravila že bolognese, sem dala skrinje ven, ko prijem domov, ampak domov prijem je so okrog 7. Tako da, tole imam zdaj prvi obrok, ura je 12, tako da nekaj moramo pojesti. Pa, kje je moja voda? Izginjajo barve, izginja nebo, iz teme priha... Pristajem, nekdo. Imate radi si dato? Jaz obožujem si dato. Ena izmed redkih slovenskih skupin, ki ima top besedila. 5 minut dela zvečer, da pripraviš vse, kar rabiš za sabo, za malico. Ko greš v trgovino, malo študiraš, da kupiš stvari, ki jih boš lahko odnesel s sabo in imaš kar dobro malico. Proteinski kruh iz Lidla, obožujem ga. Piščančjo posebno, paradižnik. Spodih imam pa tale namaz, a la Filadelfija, ali da je malo ceneje. Zdaj imam kar poln hladilnik, ponadi ko prijem do te faze, da so mi nabele več različnih stvari, ki moram ponucati, grem zdaj v čistko hladilnika. To pomeni, da ne grem v trgovino, dokler hladilnik sprazneš, da imaš notri še, ne vem, sam kisle kumarce, majonezo pa dve čebule. Danes delam 12 ur, jutri pa 14. So sorry, it's your birthday, we're gonna party like it's your birthday. Jaz sem si ta teden ful zadala preveč dela. Res imam natrpan urnik zadnje cajte. Spet. Dva šihta. Se vidite, lase katastrofalne. Ker se menilo bilo včeraj laso imeti, dva šihta. Poskušam res sredno snemati, na TikToku objavljati in za YouTube.
šera, da bi povečala posnetke na YouTube-u. Na Instagramu se poskušam truditi, da devam čim več storijev gor. In sem zanič razmišljala, zakaj toliko ljudje pričakujemo od sebe, oziroma zakaj jaz toliko pričakujem od sebe. Jaz sem dan, če nekaj ne koristnega ne naredim, imam kar slabo vest in mislim, da na stari s tempo življenja, ki nas sili po še, res mi je, bom rekla za sebe, da ne bo kdo rekel, da posplošujem stvari, res mi je to opral možgane do te mere, da skozi pričakujem od sebe ful in ne vem, a bom kdaj zadovoljna s količino stvari, ki sem jih naredila. Sem to zhodila povedati, pač jaz sem imela zdaj 2 dni na šihtu fraj in namest, da bi si vzela vsaj en dan fraj, pa se spočila, pa uživala malo, sem si natrpala oba 2 dni, včeraj 11, dan 14, in mi je sem pač dala to malo za razmisliti. Koliko hudiča, Sandra, še boš pričakovala od sebe, da boš zadovoljna? Ne vem, nisem hotla zapluziti za konec tega videa, hotla sem tam še to misel deliti z vami. V glavnem, vsi vemo, živi še enkrat, uživaj v trenutku. Ni mi žal, da delam to, kar delam, jaz imam pač neko vizijo, nek cilj, da bi si do 35. leta rada, ne da bi rada nehala delati takrat, ampak do 35. leta bi si rada nekako uredila stvari, kar se tiče financ, službe. V glavnem, rada bi prišla do svojih nekih ciljev in pač v tej smeri tudi razmišljam, da čim več delam, ampak ne pozabiti uživati, folk, uživati, ker 8 mesecev sem imela gostilno, pa sem se pol jokala, da nič ne uživam, zdaj si pa prostovoljno spet trp. V glavnem, v redu je. V glavnem, hvala, ko ste se vzeli čas, pogledali ta video, jaz ga hitro zmontiram in objavim, pa držite pesti, da mi čim prej mine do 10 in da grem domov. Tako da, hvala in se vidimo v naslednjem vlogiču. Čau!